Človek je rojen po svoji vrsti. To pomeni po vrsti bitja, ki je dejansko rojeno. Mnogi so to pozabili v samem zavedanju in življenju, ki ga živijo, pa čeprav jim to ni neznanka. Le obnašajo se, kot da jim je neznanka. Torej, če je človek rojen po svoji vrsti, potem ni rojen po statutu, statusu, ki ga nekdo ali nekateri zapišejo. To pojasnilo mnogim niti na misel ne pride, da bi se o njem vprašali, zato se tega vidno mnogi sploh ne zavedajo, ko živijo svoja življenja. Tako je opaziti družbo človeštva, ljudi vedno bolj bolestno in zavrženo. Kajti odmaknila se je od lastne resnice, to pa pomeni od lastne podobe in vrste, katera dejansko je. Namesto, da bi ljudje živeli, kot vrsta, katera so, pa se prilagajajo, da živijo po statutih, statusih, ki jih je nekdo zapisal, za njih odredil, in ne po naravnih zakonitostih lastne vrste, ki je rojena in dejanska. To se ljudem, ki se ne zavedajo v svoji zavesti pomembnosti tega, ne zdi noben absurd. Absurd se povezuje z norostjo, saj je del nekega hudega popačenja, neresnice, nelogičnosti, nerazumnosti in izven sprejemljivega zdravorazumnega. Ljudi, ki se rojevajo, se še preden se umsko in intelektualno zavedajo in prebudijo v življenje, indoktrinira na mnoge načine. Bistvena indoktrinacija, ki pa se nad njimi vrši, pa je, da se jih prepriča v to, da živijo po statutih, statusih in da tudi so nekakšen statut ali status. Statuti, statusi so izmišljena forma za prepoznavnost akterjev, obenem pa pravila, odredbe pravil in njihovo znano izhodišče. Akter je beseda tujka za slovensko igralca. V pravni terminologiji se statuti nanašajo na notranje predpise ali statut organizacije, medtem ko so statusi posebne določbe ali členi v teh predpisih, ki opredeljujejo pravice in dolžnosti posameznih članov ali uradov znotraj te organizacije. Po domače povedano, se večino ljudi, ki so rojeni tako od malega, psihološko posiljuje, da postanejo in postajajo igralci. Že misel na to, da bi si vsak rojen človek želel biti igralec, je absurdna, kaj šele, da se zahteva od vsakega, da to postane. Kako bi se zdravo razumnim prisebnim ljudem zdelo zdravo razumno, da bi živali, ki so svoja vrsta bitja, igrale neke statuse? Bi to razumnim in prisebnim ljudem bilo zdravo dogajanje v njihovih očeh? Živali v cirkusih so dresirane, da počnejo nekaj, kar v svojem naravnem okolju in kot bitje, katero so, ne bi počele ali pa izredno redko, saj ni v njihovi naravi takšno početje pričakovano in elementarno, kar se tiče njihove vrste bitja. Ljudje, ki se rodijo po svoji vrsti, se kmalu po rojstvu sam dogodek rojstva zapiše v tako imenovanih matičnih registrih. To ne bi bilo samo po sebi nekaj groznega in absurdnega, pa vendar postane, ko se s takšnim zapisom ustanovi oseba v državnem pravnem redu. Narava na Zemlji že deluje v nekem tako imenovanem redu, bolj točno naravnih zakonitostih, ker, če ne bi, potem živa in zdrava bitja na njej sploh ne bi imela možnosti, da se rojevajo zdrava in točno po vrsti lastne vrste, kateri pripadajo, kot bitje, ki je in obstaja ter živi. Ko se ustanovi oseba v državnem pravnem redu, ta oseba obenem tudi iluzorno postane in je status. Po domače povedano, državni red prejme vpisanega novega akterja. Ta oseba ni živo bitje, ki je rojeno po lastni vrsti, kot živ človek, če se tako izrazimo, ampak je status, ki ga poimenujejo fizična oseba. Državni pravni red, ki je v bistvu grozna pojava za manipulacijo človeške zavesti in deluje represivno in nasilno nad ljudmi, dogodek ustanovitve fizične osebe in zapis rojstva dejanskega bitja pojasnjuje na način, da z ustanovitvijo fiktivne entitete, kar pomeni z ustanovitvijo, izmišljotino nekega navideznega bitja, ki je prisotno le v spisih državnih registrov in besedil, človek, kot živo bitje, dobi človekove pravice. Takšna gromozanska laž, zavajanje in prevara tako zavaja ljudi, da s tem in s trenutkom, ko dopustijo, da niso več prepoznani kot ljudje in imajo napisano identiteto, ki jim jo izroči državni uradnik, postanejo ljudje. No, to je absurd. Absurd zato, ker državna prevara, ki je plod goljufivih in psihopatskih teženj, prepriča ljudi, da so ljudje šele, ko se odpovedo temu, da so ljudje. Kajti niso več ljudje, ampak postanejo v državnem pravnem redu osebe s statusi. Fizične osebe, pravne osebe, javne osebe, uradne osebe in tako dalje. To kaže, da so vse kaj drugega, kot pa človek. Kaže tudi to, da nimajo več človekovih pravic, saj le kako bi imele te osebe človekove pravice, če pa po državnem pravnem redu niso človek, ampak vse drugo prej, kot pa to omenjeno bitje. Človek ima človekove pravice, če se jih že omenja in mora omeniti, dokler je človek.
ker človek ni fizična oseba, ampak je bitje, ki je rojeno po lastni vrsti in ne statut, ki ga ustanovi država. Ljudi se je lažno prepričalo in zavedlo, da je fizična oseba enako človek. Zavedlo se je ljudi zato, da potem avtomatsko sprejemajo nad seboj avtoriteto državnega pravnega reda, ki ga pišejo in sprejemajo skupine in posamezniki na lastnih in po lastnih domišljijah, težnjah in željah, pa če so te še bolj izvenrazumne, dvolične, škodljive, bolestne in zločinske. Ljudje, ki so jih prepričali in ogoljufali ter jim iz zavedanja vzeli dejansko resnico, posledično živijo z mislijo, da so človek, kar v bistvu res so, obenem pa se samovoljno podrejajo vsak dan in vse dni v življenju državnemu pravnemu redu, ki diktira pravila in pravice ter odreja kazni osebam v državnem pravnem redu. To kaže bolestno dogajanje na način, da se ima nekdo za človeka živi pa vse življenje tako, da igra državno igro, kot bi vse življenje svoje namenil teatru in niti za dan ne živel, kot resnično dejansko bitje, kot je bil tudi rojen in bo to, kar je od rojstva do smrti, ne glede na to, kaj si domišlja, da je in živi. Če pogledamo svet živali in za primer vzamemo medveda. Vprašajmo se, ali je medved, medved potem, ko se ga zapiše, da je medved, ali je medved že pred zapisom in medved z zapisom ali brez zapisa ostaja medved, kot žival, živo bitje po svoji vrsti. Kaj ti povem vam, da medved ne potrebuje zapisa dogodka in kraja svojega začetka življenja na zemlji, da je in ostaja medved. Noben urad in noben matični register ne bosta spremenila, mu vzela ali dodala nekih naravnih značilnosti, ki so za medveda in njegovo vrsto bitja po naravi značilne. Tudi človek ostaja človek ne glede na to, kaj nekdo piše, potrdi ali zavrže, prizna ali ne prizna. Tako, če se omenjajo človekove pravice, te ne bi smele biti priznane šele z zapisom in ustanovitvijo pravne fikcije, iluzorne entitete, namišljene osebe, statusa, ampak bi morale biti jasne in dejansko priznane, če se jih že priznava, in sicer avtomatsko s tem, ko obstaja bitje človek. Zato, ker on sam, kot dejansko in obstoječe bitje, dokazuje, da obstaja in je sam po sebi dokaz in resnica svojega obstoja. Vsekakor pa ne, da bi mu moral to prej potrjevati neki izmišljeni sistem pravil, ki je brez konsenza z večino ljudi na svetu in je obdržal svojo veljavo z nasiljem in prisilo ter si zločinsko zagotavlja oblast nad ljudmi, zemljo in drugimi živimi biti, ki so na zemlji. Če si človek, potem si in to je ves dokaz, ki ti je potreben, da bi bil človek in dokazal, da si človek. Kdor to ne sprejema, pomeni, da je zoper tebe in ne sprejema tebe kot to, kar si in takšnega, kot si. To, da te ne sprejema, kot to, kar si, pa počnejo nekateri ljudje preko iluzije, ki jo omenjamo, kot država in državni pravni red. Obširno pa tudi, kot vladavina prava. Država, kot pravna fikcija, izmišljena entiteta, je tako umska tvorbna zavesa, ki prikriva zločince, ki bi radi vse svoje življenje vladali nad drugimi. Država jih tako ščiti, da ne bi odgovarjali za svoja zločinska dela, ko bi se jim ta odkrila in bi jih ljudje prepoznali. Država in njen pravni red sta tako povsem izmišljena in umetna, ter je njun namen vzeti fundamentalno svobodo človeku, kot biti urojenemu po svoji vrsti, in mu to nadomestiti s suženstvom in podrejenostjo ljudem, ki se imajo za vladarje, ne želijo pa biti tako prepoznani, kot gnusni vladarji, ki zlažijo in silo vladajo ljudstvom. Zato so vsa njihova pravila in dokazi, njih veljavnosti in resničnosti povsem izmišljeni, sami sebi v namen, ki ga sami sebi potrjujejo, kot vrednost in dejansko resnico, pa čeprav je vse drugo, kot pa resnica in absolutno dejstvo. Vzeli so si pravico, da svoje izmišljotine drug drugemu potrjujejo, kot dejstva, resnico, dejanske resnice, dejanska dejstva, dejansko resnico pa zavračajo in ne priznavajo, če jim ta ni všečna in za njih želje in namene, ki jih imajo, sprejemljiva. Zbudite se in prepoznajte, da ste bitje rojeno po svoji vrsti in na zemljo in ne oseba, ki jo zapiše, ustanovi država v njenem pravnem redu. Niste državni sužen, niti država nima avtoritete nad vami, saj vas ni ona spočela, v maternici donosila in rodila. Osvestite se, da norci, psihopati in ljudje, ki so izgubili stik z realnostjo, hočejo usiljevati svojo avtoriteto ali tujo nad vami, za katero pa v resnici nimajo nobene neizpodbitne temeljne osnove. Za vas je tekst povedanega besedila pripravil Darko Utelešena živa duša v namen prebujenja slovenskega naroda.